so prva očala, ki so torej za navadnega kupca, no, da si jih lahko, pač da ne vržeš 2000 evrov za očala, da pač, ok, ta so 520, ampak da daš tak, ampak to je res razumljivo, release price, right? Ker pomeni, da verjetno v praznih časih, v sejlih in podobno. Ja, sejle imajo, ampak cena pa ne pada. Fiksna, no? Fiksna je od takrat, ko pridejo ven, je bolj ne fiksna cena. Vse tako, ko so prej omenila, so že sami po sebi meta gre v minus, kar se tiče prodaje. Ne? Ker tukaj gre verjetno za precej napredno tehnologijo, ki je še precej, kako bi rekel, eksperimentalna. Na določen način, da je nova tehnologija, right? In veliko verjetno tvegajo s tem, da izdajajo pač eksperimentalno tehnologijo, ne? Ker ne veš, mislim, vlagajo precej, najprej v razvoj tehnologije in že tukaj je pač precejšna izguba, ne? Potem pa, da dajo ceno 500 evrov, ki se mogoče na marginu niti ne bo potem poznala. Ne? Sicer, seveda, Oculus je med najbolj popularnimi in imajo pač po prodaji so sicer prvi, ne? Vseeno pa po kvantiteti verjetno, si umenil. Meni se zdi, da... Vse to je verjetno bolj stil, kot PlayStation, ki ima isto svoje konzole, dajo v bistvu brez marže ali pa celo minus, pa z igrami. Ja, z igrami, isto je s tem, ker imajo svoj torej App Store in vsakeč, ki kupaš ti eno igrico preko očal, bo Meta dobil nekaj od tega. Pa Meta tudi ima Beat Saber. Torej, Meta je kupil Beat Saber in imajo oni pravice do tega. In tudi vsakeč, ki kupimo Beat Saber, pač praktično gre Meti denar, ne. Ja, s tem, da znotraj Beat Saberja lahko potem song packer, ne, kupuje. Ja, to je zelo monetized igra. Tako svinsko. Kaj še je vedno finta, da moraš biti v svoj Facebook account povezan? Ja. Ker to vem, da so bili jezni VR uporabniki. Jaz sem na Facebook prijavil. Ali ni zdaj tako, da rabaš Meta račun? Ne rabaš imeti Facebooka, zdaj so Meta računi. Ampak vse Meta računi se lahko karkoli tudi prijaviš. Ampak je lahko ločeno od tvojega Facebooka. Je pa ločeno od Facebooka. Da ti ne rab sinka tvojih prijateljev. Naredil so nov autentikacijski sistem, ki ni vezan na eno specifično platformo. V bistvu je povezan z vsemi platformami, Instagram, Meta, whatever. Metaverse, gremo. We have legs, let's go. Torej, omenila sta, da je Beat Saber pač precej popularen. So VR neguje tudi kakšno ligo, kakšne tekmovanja? Je ta aspekt tudi živ v vaši skupnosti? Se kdaj boste imeli, da prijem na Mofokon, pa gremo tekmovanja? Tekmovanja. Smo imeli, tekmovanje je bilo že v bistvu veliko, to, kot sem jaz v skupnosti, sta bili že dve tekmovanje, preden sem se jaz pridružil, ampak to so bila torej v živo. Za eno tekmovanje vem, da je bilo v Stage 1 gaming baru, ne vem, mislim, je bilo nekje v Ljubljani, ne vem točno, kje je bil. Zdaj ne obstaja več. Takrat je bil. Vi ste prišli in je šlo dio. Mi smo rekel nič. Spomnim se, da je bil en tak geekovski bar blizu šol blizu filozofske fakultete. Ne vem, kje je bil, ampak vem, da je obstajal. Blizu centra Ljubljane. Jaz bi bil več takih stvari. Niso profitabilne, se mi zdi. Definitivno, v Sloveniji sploh ne. V Sloveniji je zelo težko biti profitabilen z novimi in eksperimentalnimi tehnologijami, sploh ko hočeš iti v totalen branding samo tega. Recimo, da nisi specifično splošen geekovski bar, ampak VR ali pa gaming bar. Ja, to se ne obnese.